Tako, pripravljeni smo, da nadaljujemo z našim šivanjem. Jaz sem se šila sedaj slončka tukaj okoli rilca, pa čez glavo, čez hrbet, približno tako daleč. Se šila sem tudi notranjo stran nog, takole, tukaj skoraj, pri dešiv. In sedaj odpremo slončka in pravilno vstavimo notranji del. Vidite, da moj del ni pravilno nastavljen, torej ga bom morala obrniti. To je zelo pomembno, da nastavimo tako, kot je treba. Takole. Jaz imam tudi dve buciki in si bom malo pripela. Tako. Lahko si pripnete še tukaj, pa zadaj. Jaz bom tale del, ki ga trenutno ne bom šivala, pripela kar tako počez. Takole. In smo pripravljeni, da začnemo šivati. Šivali bomo tukaj, tukaj, notranji del in zadnji del, tukaj in tukaj. Pri šivanju smo pozorni, da je sprednji in zadnji del lepo nastavljen. Če je slučajno kje kaj preveč, odrežemo. Tako. In lahko pripnemo. Jaz imam nitko že pripravljeno. Takole. Šivala bom najprej ta del. Zopet se potrudimo, da so naši šivi lepo enakomerni in lepo dovolj blizu drug drugemu, da nam preja, ki jo bomo uporabili za polnilo, ne bo uhajala. Tako. Jaz imam malo daljšo nitko, vi si lahko pripravite krajšo. S krajšo nitko se bo lažje šivalo. Dolga nitka se lahko tudi kdaj zvozla. To je treba biti previden pri šivanju. In še zadnji šiv na tej strani, tako, in potem lepo skrito prešijemo.
Narežemo nitko in napravimo nov vozel. Lepo zatrdimo in nadaljujemo šivanje.